Podatki kažejo, da je leta 2023 v Sloveniji vsaj en tobačni ali nikotinski izdelek uporabljalo več kot 25% prebivalcev starih od 15 do 64 let. Pri tem je zaskrbljujoče predvsem to, da so tarča tobačne industrije tudi otroci in da je med uporabniki novih tobačnih in nikotinskih izdelkov vse več mladih. Ta trg mladih odraslih, skupina od 14 do 20, do 24 let, predstavlja jutrišnji posel s cigaretami. Ko bodo odrasli, bodo predstavljali ključni delež celotne potrošnje cigaret. V mnogih evropskih državah so elektronske cigarete po priljubljenosti že prehitele običajne cigarete. Saj je 32% 15-letnikov vključenih v raziskavo poročalo, da so že kdaj kadili e-cigaret, elektronu cigaretu, 20% pa da se je to zgodilo v zadnjih 30 dneh. Med dejavnike, ki v Sloveniji botrujejo vse pogostejši uporabi novih tobačnih in nikotinskih izdelkov, sodijo tudi ugodne cene. Produkti pa so mladim hkrati zelo dostopni tudi s pomočjo nadomestnih kupcev ali naročanja prek spleta. In to, kar smo tudi že slišali prej, tudi naši dijaki poročajo, da so zelo obsežno izpostavljeni marketingu teh izdelkov. V bistvu pravzaprav skoraj vsak poroča, da je izpostavljen vsaj eni obliki marketinga bil v zadnjih 30 dneh. Tudi v Sloveniji uporaba tobačnih in nikotinskih izdelkov med mladimi zadnjih nekaj let hitro narašča, delež kadilcev pa se v starostni skupini ne zmanjšuje. Vidimo, da se dekleta bolj poslužujejo cigaret in elektronskih cigaret, fantje, pa vidite, da so pa vodilni pri brezdimnih oblikah uporabe nikotina, se pravi, brezdimnih tobačnih izdelkih in nikotinskih vrečkah. Približno 21% deklet uporablja elektronske cigarete tako pogosto, da so verjetno že zasvojene. Dejstvo, da pri pogosti uporabi tobačnih in povezanih izdelkov izstopajo najstnice, je še posebej zaskrbljujoče. Predvsem tudi zaradi tega, ker so to dekleta, ki bodo prišle v reproduktivno dobo, imele otroka in verjetno, zelo verjetno uporabljale ta izdelek, nikotin pa je seveda zelo povzroča pomembne posledice, škodljive posledice uporabe v času nosečnosti in po njej. Tudi v Nacionalnem laboratoriju za zdravje, okolje in hrano opozarjajo, da po trenutno veljavni zakonodaji v sistem ni treba vnašati podatkov v zvezi z novimi nikotinskimi izdelki, zato nimajo ustreznih podatkov, ne o njihovih sestavinah, ne o obsegu prodaje. Iz varnostnega vidika je seveda zaskrbljujoče, da so lahko ti izdelki, ki so na slovenskem trgu, lahko vsebujejo tudi nedovoljene snovi. NIJZ pri tem opozarja na potrebo po boljšem nadzoru pri prodaji tovrstnih izdelkov in tudi zmanjšanju števila prodajnih mest. Zdaj imamo preko 6000 prodajnih mest in v bistvu jih je več kot prodajnih mest nekih običajnih živil, ki jih potrebujemo za življenje. Raziskave sicer potrjujejo, da je eden izmed pomembnih razlogov za to, da mladi poskusijo elektronske cigarete in druge podobne izdelke, predvsem njihov okus. Izdelke z okusom namreč uporablja kar 9 od 10 trenutnih uporabnikov v Združenih državah Amerike in v Avstraliji. Več kot 70% mladih uporabnikov v ZDA pa bi uporabo opustilo, če bi bili na prodaj le izdelki z okusom tobaka.